Miha Koren se je oglasil v daji Radioaktivno. Miha, zdrava. Pozdravljeni, živjo. Si zjutri na ti ali na vi? Zjutrom sem na ti. Čeprav ste glasbeniki bolj nočni tipe. Tako je, se zato sem pa po vsej verjetnosti tudi na ti zjutrom, ker se pozdravljava, ko greva skupaj spat, ko prijem domov. Si glasbenik, ki sodeluje s številnimi glasbenimi imeni. Kako to, da si sedaj končno stopil v ospredje? To se je zgodilo čisto na ključju, in sicer v teh zadnjem obdobju 2 let, ki vemo vsi, kako je za nami, smo glasbeniki kar utrpeli eno pomankanje koncertnih prizorišč in smo se zaprli vase in vsak je našel neko svoje ustvarjanje, ki se je bolj zaprl vase, in zdaj jaz sem začel delati na besedilih. Našel sem se v samem pisanju besedil in iz tukaj sem potem črpal, da bi začel rad nekaj svojega, sploh pa pri viziji, kako naj ta besedila zazvenijo. Zdaj pa, ker sam še malo fušam, ko pojem, sem pa rabil v bistvu interprete, da mi pomagajo, da skladbe zazvenijo, tako sem si zaželel. Katere si potem izbral? Tako, za prvo skladbo sem si izbral Pomoč pri Hamu, Matevžu Šaleharju, ki ga zelo cenim kot interpreta. Je pa koncept tudi to, da jaz skladbe čist do konca ne končam, vedno puščam malo odprto, zato da lahko interpret in ta avtor, s katerim sodelujem, lahko upihne nekaj svojega noter v skladbo in s tem tudi postane njegova in tudi dobiva ven en izdelek, ki si ga oba dva želiva, da zveni in da sporočilnost dobi pri obeh dveh ta namen, ko si ga želiva. No. Prva, ki jo sedaj lahko poslušamo, je song Za dobro jutro. Je to pesem za sanjače ali za boljše čase? Tako, zelo dobro, kot ste že povedali, je v bistvu pesem za vse, ki stremimo k boljšim časom. Je pa seveda po jutru se dan pozna, in tudi še kdaj kava malo bolj grenka in ni takšna skuhana, kot smo si želeli, je treba stremeti naprej in iti v dan in dati vse od sebe in se tudi navezuje na te čase, ki so za nami, in dejansko je tu neko hrepenenje po boljših časih, pa večinoma smo bo tudi malo zasanjeni vsi skupaj in se mi zdi, da je to za vse nas, ki si v teh skritih kotičkih dneva vsi nekaj želimo pa sanjamo, tako da je sadba za vse. No. Grenko kavo še vedno lahko dosladkaš. Točno tako, ja. Če se pa preveč prežge, pa lahko tudi se na novo sluha, no, če imamo toliko časa zjutraj. Pesem spremlja tudi videospot. Miha, kaj želiš oziroma kaj želite s Hamom sporočiti na začetku, ko gledata vinilne plošče? Ja, to je eno tako osebno sporočilo, zelo dobra opaska. Dejansko jaz prihajam iz področja, jaz sem šolan jazz glasbenik, ampak dejansko črpam glasbo iz vseh stilov, žanrskih stilov, in dejansko sem po naravi tudi audiofil in poslušam zelo širok izbor muzike in tudi s Hamo, ko se družima, veliko govorima o tem in dejansko je tukaj ena tako lepa zgodba na sliki, kako mi je brskava po vinilkah in se pogovarjama o starih dobrih ploščah in tudi to je moj namen tega. Tukaj je režiser Matej Grginič, ki je zelo ujel to ustvarjalen proces tudi v studio za videospot, ujel vse te najne debate, pa veliko z rokami krilma. Sma pač oba dva taka govorca, ki se veliko z rokami pogovarjamo, zato je to tudi rok v tem samem videospotu. Potem vidim, kaj je cilj tvojega dela. Moj cilj je v bistvu, da je zelo zanimiv koncept, in sicer, da ta besedila, ki sem jih začel pisati, ogledajo luč sveta v glasbeni obliki, s tem pa, da lahko, če se lotim zelo producentsko kot avtor pri projektu, da lahko sposojam glasbenike, ker Slovenija premore toliko dobrih, odličnih glasbenikov, studijskih glasbenikov in interpretov, izvajalcev, in nadajam se k temu, da ustvarim en album, kjer lahko ta besedila pride na plan z našimi slovenskimi izvajalci, s tem pa, da si lahko privoščim pri vsaki skladbi celo mogoče različna sodelovanja. Tudi tukaj pri tej skladbi se tudi vidi v spotu, mi je prišla na pomoč dobra prijateljica, pri kateri sami igram, Lea Sirk, je tudi pela spremljevalni vokal, tako da pri tem lik dobim to svobodo izražanja in lahko tvorim različne sestave in s tem lahko tudi pričakujemo raznovrstno muziko. To ne pomeni, da bo cel album v tem stilu, lahko da bo, lahko da ne. Vsaka skladba, ki bo prišla ven, bo presenečenja sama za sebe. Bova pa sedaj poslušalce presenetila s tvojo ta prvo, zato Miha, je to pesem Za dobro jutro ali Lahko noč?
Tako, to je pesem za dobro jutro in za lahko noč, odvisno od časa dneva, pa odvisno tudi, kdaj prijemo domov in kdaj gremo od doma. Dobro jutro, lepi dnevi, sem vesel, da ste nazaj. Dobro jutro, črna kava, grenka si pa kaj. Dobro jutro, črne vrane, za koga ste prišle? Ko gledam dan, ko tamo vzame, zbudi se mi srce. Srebrni, kadar jih prespiš. Dobro jutro, upanje, zdaj je čas, da se zbudiš. To je son za vse sanjače, ki želijo videti svet drugače. To je son za dobro jutro, son za lahko noč. To je son za vse sanjače, ki želijo videti svet drugače. To je son za dobro jutro, son za lahko noč. Ste nazaj. Dobro jutro, sonce, sem vesel, da si nazaj. To je son za vse sanjače, ki želijo videti vse drugače. To je son za dobro jutro, son za lahko noč. To je ples za nastopače, ki vrteli bi se malo drugače. To je dobro jutro, ples za lahko noč. To je song za vse sanjače, ki želijo videti vse drugače. To je song za dobro jutro, song za lahko noč. To je ples za nastopače, ki v teli bi se malo drugače. To je ples za dobro jutro, ples za lahko noč. Za dobro jutro.